na to na početje, kad je spisek kulturnikov je določen po povsem arbitrarnih merilih. Primer. Na spisku je mogoče najti številne arhitekte, pa čeprav je njihovo delo povsem nepomembno. Medtem ko gradbenih inženirjev in projektantov tam ni, pa čeprav so nekateri med njimi naredili dosti več za prepoznavnost Slovenije kot subvencionirani arhitekti. Seveda je odveč govoriti o širšem vidiku, zakaj bi nekdo, ki je študiral arhitekturo ali industrijo. O nemirih poročajo tudi iz Novega mesta, kjer je skupina izgrednikov ulamljala v trgovine in prevračala avtomobile. Sladi, nisem nikdar kam. Zastrupljaš mi oči. Tvoje pa so zastrupile moje. Poglej, sedaj me ubijajo, pa ne živim. Zaradi njih. Ampak kako je pištola sploh lahko prišla na šolo? Ne vem. Ali nimate detektorja za odkrivanje kovin? Ne. Pa veste, da zakon o visokem šolstvu že od leta 2015 zahteva, da imajo vse šole detektor za odkrivanje kovin? Po istem zakonu je država tudi dolžna financirati nabavo teh detektorjev, ampak v našem primeru jih ni. V predstavi Dom za igralce smo skušali pogledati v prihodnost. Kakšna je ta prihodnost? Ustvarili smo nek svet, neko zaprto ustanovo, v kateri igralci preživljajo ostanek svojega časa, kamor jih je strpala država, ker se je odločila, da bo zaprla vsa gledališča. Res je, tovariši istega telesa, da najprej jaz prejemam hrano, ki vi živite ob njih. In to je prav. Ker jaz sem kašča in delavnica za vse telo. Toda pomislite, pošiljam vam po rekah jo krvi, na dvor srce, v prestolnico duha in po telesnih rovih in cere. Najjača kita in najtanjša žila dobivata od mene živežni obrok juredi. In naj si vi v sisku, pazite mi, to govori želodec. Jasno je, da so igralci glasni posamezniki z močnimi stališči in seveda je te politično nevarne ljudi bilo treba umakniti. Obesite se! Vam zaupati. Z besedo vsako misli menjate. Slavite, kogar pravkar ste črteli in blatite ga, ki vam bil je Bog. Predstavo zaznamuje tudi dramatika Williama Shakespearea, ne, saj se na nek enako učinkovit način prekriva z dogodki, ki se odvijajo v družbi in strahovi, ki nam jih ucepljajo mediji. Napnite loke, strenci do všes! Uspodbodi divje konja! Udir skos kri in lovi kopja, da ne bo vzdrhti! In sedaj da si na nogu. Obročnje! Dajte mi obročnje! Varun, hej! Konja! Vse kraljevstvo! Da za konja! Ničesar nočem od tebe. Mesto ti je okalno. Ura je 17.